Vsako nedeljo se zbiramo pri sveti maši. Iz vasi in mest prihajamo kot posamezniki. V cerkvi se srečamo z ostalim Kristusom, ki nas poveže v živo občestvo. Izraelci so vsako leto obhajali velikonočno večerjo, pri kateri so jedli jagnje v spomin na rešitev iz Egipta. Z Jezusovo velikonočno, zadnjo večerjo je praznovanje dobilo nov pomen. Pri vsaki sveti maši slišimo besede blagor povabljenim na jagnjetovo gostijo. Imenujemo jo tudi Gospodovo večerjo oziroma lomljenje kruha, kot so jima rekli prvi kristjani. Jezus je pri zadnji večerji vzel v roke kruh in kelih z vinom ter pomenljivo rekel: to je moje telo, ki se daje za vas. To je kelih moje krvi, ki se za vas in za vse preliva. To so najpomembnejše besede, ki jih je Jezus izrekel pri zadnji večerji na Veliki četrtek. Besede postavitve zakramenta svete Evharistije. Jezusa je v zemljskem življenju vodil sveti duh. Svojim učencem je večkrat govoril o njegovi moči in obljubil, da bo tudi on